Dobar dan in lepo zdrav energijski napovedi dneva, z vami sem Andreja, četrtek, 5. oktober je in po noči je Merkur prišel v znamenje tehnice in vas podpira v bolj diplomatskih odnosih, pa tudi v razmisleku glede lastnega počutja, izgleda in ljubezni. Dopoldne boste še precej brezskrbni, saj je Luna v znamenju dvojčkov po 14.30 uri, se pravi popoldne ob 14.30, ko pride v raka, pa boste začutili čustvene spremembe in željo po ljubezni, tudi ljubosumnosti ter potrditvi. Ker v pozornosti tekmujeta Mars in severni vozu, danes previdno, da vas jeza ali pretirana volja ne odmakne od tistega, kar želite narediti oziroma kar je vaše poslanstvo. Vrtnarstvo je do 12.30 čas za cvet, za sajenje saditev in nego cvetne zelenjave, po 14.30 uri pa čas za list, za sajenje saditev in nego listnate zelenjave. Lahko še posejete špinačo, zeleno solato in motovilec, pa tudi rukolo in blitvo. Tudi v prehrano je smiselno dopoldne dodati več cvetne zelenjave, popoldne pa več listnate. Najmočnejši vpliv boste čutili ovni, biki, dvojčki, raki, device in tehnice. Barva dneva je danes indigo. Srečno!